Dobar dan. Na začetku bi se rad zahvalil vsem, ko me spremljate, komentirate moje objave, pa lajkate, pa delite. Predvsem bi se pa rad zahvalil mojim Patreon podpornikom, pač ki skrbijo nasploh, da se moj kanal vedno bolj razvija, pa da je vedno bolj kvaliteten. V glavnem, dan smo nazaj z drugim vlogom v postenju in sicer je za izbor tete teme, o kateri se bomo danes pogovarjali, kriv dejansko komentar ene od poslušalk, ko je v bistvu mi ga dala pod prvi vlog o postenju, ki si ga lahko pač pogledaš, tule gre se bo zdaj taka siva ikonica pojavila, pa lahko klikneš, ker je v bistvu bolj pametno, da si pogledaš, kaj delno postenje sploh je, preden začneš poslušati tudi vlog. V glavnem, komentar je bil tak, imam tule napisanega. Top tema, predlog morebitne tematike za naslednji vlog, ženski ciklusi, hormoni in fasting. Nekateri trdijo, da je za ženske boljše, da glede na ciklus delajo fasting on-off. Če imaš kake raziskave glede tega slučajno, bi super prav prišlo ženski populaciji. Zakon komentar, pa zakon tema in če ne bi dobil tega komentarja, bi jaz nadaljeval za eno drugo temo. Se mi pa zdi, da v bistvu poleg tega, da pač vsi vemo, kaj to delno postenje sploh je, pa kakje učinke ima, je v bistvu to takoj zadi najpomembnejša tema glede postenja. Teda ne boljš, da si gremo kar pogledati, kak delno postenje vpliva na ženske, pa če ga ženske lahko delajo oziroma za kaj ga ne smejo delati. Ok, zdaj o pozitivnih učinkih ne bi nekaj ful zgubil besed, zaradi tega, ker sem to povedal v prejšnjem vlogu, teda če te to zanima, si jedi pogledati prejšnji vlog. Dan se bomo bolj osredotočili na žensko populacijo. Res je pa tudi, da je potrebno povedati, da pozitivni učinki, kar se pač kažejo na študijah na ljudeh, so bili pokazani pretežno na moški populaciji. Je nekaj študij, ko se je delalo na ženskah, ampak so bolj take specifične študije pač bile narejene na ženskah. Tako da, glede žensk je res ful malo dobrih dokazov, da bi lahko zagotovosti določene stvari trdili, ampak mislim, da lahko potegnemo neke zaključke iz tega, kar iz tih podatkov, ko jih imamo pač do zdaj. Zdaj, pozitivni učinki se med ženskami pa moškimi ne razlikujejo, je pa en, ko se mi zdi tudi anekdotsko, ne samo to, kar berem, se mi zdi, da ne večkrat mi ženska populacija to reče, kadar pač dela delno postenje. Da prva in najbolj močna stvar, ko jo opazijo, je, da se jim znižajo cravingi po nekih nepotrebnih snekih. Zdaj, res je, da to lahko tudi z čist normalno prehransko strategijo, ne vem, 5 obrokov na dan narediš, če je pač narejeno tako, je treba, ampak se mi zdi, da iz prakse opažam, da ko se delno postenje dela tako, je treba, je malo lažje nadzirati te neke lušte oziroma pač cravinge po snekih. Zdaj, ko govorimo o kakršnikoli prehranski strategiji za žensko populacijo, je potrebno pogledati na splošno kalorijski deficit, in kaj se zgodi z ženskim telesom, pač, ko povzročimo kalorijski deficit. Raziskave kažejo, tako naprimer teta tule, da je v bistvu kalorijska restrikcija oziroma nek kalorijski deficit povzroča veliko večji stres na telo ženske, kot pa na telo moškega. Tule naprimer pride upoštev tudi pregled študij, ko se zdaj bo tukaj pokazal, ko so v bistvu gledali, kak kalorijska restrikcija vpliva na hipotalamično amenorejo pri ženskah. In lahko tudi povem, da je ta tema dejansko tako pomembna, tudi meni se zdi tako pomembna, da smo na faksu posvetili kar par ur predavanj na temo o amenoreji, nasploh pač bolj ko ne sicer pri športnicah, ampak tudi smo nekaj govorili o splošni populaciji. Zdaj pa to stanje hipotalamične amenoreje se lahko pojavi tako pri športnicah, ko pa tudi pri splošni populaciji. Zdaj pri športnicah se ponavadi pojavi prej, če se gremo neko kalorijsko restrikcijo, glih zaradi tega, ker so bolj zrezane, že takrat tako imajo manj pač maščobe, bolj so pod stresom zaradi trenažnega procesa, ampak vseeno, tak športnice, tak tudi normalna populacija ženska je ful dovzetna za to stanje. Amenoreja pa v bistvu vpliva dejansko na vse. Vpliva na zdravje rodil, vpliva na sploh na reprodukcijo, vpliva na zdravje skeleta, na mišično zdravje, na kognitivne funkcije, skratka pač dejansko prizadene celo telo. Zdaj to ne pomeni, da bo kalorijska restrikcija ali pa delno postenje ali pa kakršnokoli druga prehranska strategija povzročila amenorejo. Govorim zdaj bolj o tem, da je neka kronična kalorijska restrikcija, pa da je ful preagresivna kalorijska restrikcija. Tu lahko tudi zdaj prvič v tem vlogu omenim, da manj maščobne mase, ko ima moški ali ženska, manj agresivno postenje je potrebno izvajati. Pametno je omeniti tudi menstrualni cikl, glede na to, da pač to sam ženske lahko izkusijo.
To je pomembno v bistvu en hormon, ki se imenuje GnRH oziroma sproščevalni hormon gonadotropinov. V bistvu ta hormon predvsem nadzoruje, kdaj se bodo sproščala še dva ful pomembna hormona in to sta luteinizirajoči hormon in FSH hormon. In na sproščanje tega gonadotropičnega hormona dejansko vpliva v največji meri kalorijski deficit. So pa pokazali neke raziskave, da lahko vpliva tudi dejansko samo premik hrane, to kar pa se v bistvu dogaja pri delnem postenju. Se pravi, ne vpliva sam kalorijski deficit, ampak tudi to, ko premaknemo naprimer zajtek na malo bolj pozen cajt, da je vmes malo več lufta med zadnjim obrokom pa prvim obrokom, tudi to lahko vpliva malo na tudi hormon. Zdaj, itak je pri vsaki posameznici drugač, pa tudi bo čist drugač vplivalo na vsako pač delno postenje, je pa ta raziskava naprimer pokazala, da je 72-urno postenje, se pravi 3 dni, dejansko niso jedle, to sicer ni isto kot delno postenje, ampak to je v bistvu ena ekstremna oblika postenja, je pokazalo, da ni negativno oziroma tudi ne pozitivno vplivalo na menstrualni cikl tridnevno postenje. Zdaj pa, ko govorimo na splošno o hormonih, so pa raziskave oziroma raziskave kažejo, da bolj močno delno postenje vpliva na žensko populacijo, kot pa na moško, ampak zaenkrat ne morem nič reči, zakaj se to dogaja, ker mehanizmi zaenkrat še niso čisti jasni. Sem pa najdel eno, po mojem mnenju, dobro hipotezo in sicer se gre v bistvu za en hormon, ki se imenuje kispeptin. Kispeptin pa v bistvu nadzoruje in pri moških in pri ženskah izpustitih hormonov gonadotropinov. Oziroma hormona gonadotropina. Je pa hipoteza nastala predvsem na podlagi tega, ker so raziskave pokazale, da lahko delno postenje oziroma nasploh postenje niža nivoje tega kispeptina. In zdaj pri določenih stanjih, tako je naprimer PCOS, kar se bomo tudi pol nekaj pogovarjali o tem, dejansko to lahko koristi, zdaj pa če si pa zdrava ženska, pa preveliko znižanje tega hormona kispeptina tudi ni najboljš. Pomembno se je osredotočiti še na estrogen. Zdaj, estrogen ni pomemben samo za ženske, ga imamo moški tudi oziroma ga naše telo proizvaja, ampak v manjših količinah. Je naprimer ful pomemben tudi iz vidika zdravja živčevja, zaradi tega, ker neki koristi pri zdravi mielinski ovojnici. V glavnem, mi imamo receptorje za estrogen. V možganih, v prebavnem traktu, tudi na kosteh imamo se mi zdi, da receptorje za estrogen. Pač tako da to pove, da je načeloma kar pomemben hormon oziroma ful pomemben hormon in kalorijska restrikcija nasploh oziroma pač delno postenje lahko tudi vpliva na nižanje tega estrogena. Zdaj je spet, pri enih stanjih bo to pomagalo, mogoče pa v kroničnem primeru, da bi se pa zdaj mi šli neko kronično delno postenje, ki bi povzročilo kalorijski deficit, lahko pa tudi negativno vpliva. Teda tudi na estrogen je potrebno paziti tule, ko gledamo iz tega vidika. Je tudi naprimer zanimivo, kar se mogoče veliko kera ženska ne zaveda, da če imamo preveliko kalorijsko restrikcijo oziroma neko kronično kalorijsko restrikcijo, lahko nivo estrogena tek pade, da bo pol telo kot obrambni mehanizem povečalo hormone, ki povečujejo apetit. Teda lahko, če te gledamo, s tem, ko si znižamo kalorijski deficit preveč oziroma na nepravilen način, lahko povečamo hormone za apetit, kar pol vodi v povečanje telesne mase. Ne zaradi hormonov, ki so bili povečani, ampak zaradi tega, ker enostavno boš imela pol več apetita in boš pač pol bolj jedla, kljub temu, da imaš kalorijsko restrikcijo, se pravi pač boš imela on binge eating oziroma kakorkoli pač bi to pomenoval in se lahko tudi s tem zrediš. Poudaril bi tudi naprimer to, da že nasplošno, ko gledam pri ženski populaciji, je ful problem v vnosu beljakovin. Tudi, če ni neke diete oziroma nekega plana prehrane, da bi imele kalorijsko restrikcijo pa hoteli skušati, tudi takrat opažam, da se ne poje dovolj beljakovin. In zdaj, delno postenje lahko povzroči, da bomo še teže vnesli tisto količino beljakovin, ko je pač naše telo na dnevni ravni rabi. Teda tudi to je potrebno povedati še posebej pri ženskah, zaradi tega, ker pa količina beljakovin oziroma predvsem aminokislin pol v telesu vpliva na nivoje estrogena, ko smo že ga prej omenili, in pa na enega, ko ste verjetno že vse čuli, in to je IGF-1 in se mu v bistvu reče inzulinopodoben rastni faktor. Zdaj, ta dva v kombinaciji sta ful pomembna za zdravje obloge v maternici. Spravi dejansko sta ful pomembna s tem, v kakem okolju bo zarodek enkrat pol v prihodnosti odraščal. Teda ja, tu vidim še en problem, če se že gremo neko delno postenje, pa že v začetku nimamo zrihtano, da je vnos beljakovin tako je treba, pol lahko delno postenje to stvar še poslabša. Ampak to sam pač v primeru spet, da ni naredil tako je treba. No,
Zdaj, ko smo si pogledali vsa opozorila, ko se meni zdijo pomembno pojati, pa ko smo si malo pogledali, kako lahko vpliva delno postenje na hormone, pa se že zdi, da delno postenje za ženske sploh ni, si bomo dejansko pogledali, kaj raziskave kažejo. Ok, zdaj ta prva raziskava se mi je v bistvu zdela ful pomembna, da jo izpostavim zaradi tega, ker je v bistvu po mojem mnenju zelo slabo nareta, oziroma niti ne slabo nareta, bolje slaba raziskava, da pokaže, kako vpliva delno postenje. V prvi vrsti zaradi tega, ker je bil mali vzorc, imeli so 8 moških pa 8 žensk. Druga stvar pa je, da v bistvu sploh niso izvajali delnega postenja, ampak so izvajali 36-urno postenje. To pomeni, da so dejansko 36 ur niso nič jedli, imeli so navodila, da lahko pijejo samo vodo. In pač pokazalo se je, da se je pri moških metabolizem glukoze dejansko izboljšal, kar je kar logično, pri ženskah se pa dejansko ne da se ni izboljšal, se je celo poslabšal. In glih zaradi tega se mi je zdelo pomembno izpostaviti to študijo, zaradi tega, ker ta študija ne govori o delnem postenju, ampak govori o eni bolj ekstremni obliki postenja, ko je naprimer 3-dnevno oziroma 2-dnevno postenje, ki pa ni isto kot delno postenje. Ampak vseeno, zdelo se mi je pametno, da jo omenim zaradi tega, da se vidi, kakve razlike lahko obstajajo med spoloma pri isti stvari. Ta študija mi je pa bila že bolj všeč. Bil je večji vzorc, bilo je 88 žensk. Kaj so jedle, je bilo strogo nadzorovano in so jim oni tam kuhali, se pravi so poskrbeli za vnos hranil tako je treba in trajala je malo dlje časa, trajala je dejansko 10 tednov. Ugotovili so, da je delno postenje v bistvu izboljšano na sploh parametre metabolizma, določene, ko so pač merili, in pa, da so ženske v 10 tednih izgubljale približno od 0,5 kg pa do 1 kg na teden vsak teden. Kar vidim pri tej študiji je škoda samo to, da niso je primerjali s kalorijskim deficitom, ker pač tu lahko dam samo svoje mnenje, da če bi izenačili, da bi imeli dve skupini žensk, ena bi delala na navaden kalorijski deficit, ena pa delno postenje, bi tista, ko je izvajala delno postenje, imela še malo boljše rezultate od tistih, ko so bile samo na kalorijskem deficitu. Ampak to je samo moje mnenje, študija tega pač ni preverjala, je pa pokazala, da delno postenje pozitivno vpliva na zmanjšale telesne teže pri ženski populaciji. Evo, zdaj spet naslednja študija je preverjala stresni odziv telesa na delno postenje, ampak pol, ko se poglobimo v študijo, ki je sicer pokazala, da je za ženske povzročalo delno postenje kao večji stres kot za moške, spet vidimo, da dejansko sploh niso izvajali delnega postenja. Izvajali so 2-dnevno postenje samo z vodo. Tako da spet ekstremna oblika postenja, ki nima veze z delnim postenjem, ampak zdelo se mi je še vsem pomembno izpostaviti, zaradi tega, ker se še vsem kaže, da očitno princip postenja povzroča malo večji stres na žensko telo. Kar je po eni strani kar logično. No, pa imamo pa spet en malo bolj kvaliteten pregled študij, ko je pa upošteval v bistvu vse študije, ko so bile narejene na ženski populaciji in je pač gledal več parametrov. Dejansko se je pokazalo, da se izboljšajo kognitivne funkcije, nasploh se izboljšajo metabolna stanja, predvsem povezana z inzulinom pa glukozo, se pravi mogoče kako prediabetično stanje, pa nasploh kar se tiče pač homeostaze glukoze. Pokazalo se je tudi, da dejansko vpliva pozitivno in na mišično in na skeletno zdravje. To se je pokazalo predvsem pol v obdobju pomenopav, ko je to še malo večji problem pri ženski populaciji. So pa pregledovali tudi določene parametre rakavih obolenj in so tudi pokazali, da vpliva pozitivno, oziroma da jih pač ne poslabšuje. Tudi njihov zaključek se mi je zdel ful vredo zaradi tega, ker so pač poudarili, da vse študije, ko so bile upoštevanje, niso najvišje kvalitete, so tudi študije z manjšim vzorcem, malo slabše kvalitete, ampak so pa upoštevali sam žensko populacijo in so pač pregledovali, kaj nasploh študije kažejo, zato se mi zdi pač pomembno omeniti to študijo v današnjem vlogu. No in zdaj na koncu hočem omeniti še to študijo, ki je pa v bistvu gledala, kak delno postenje vpliva na sindrom PCOS oziroma sindrom policističnih jajčnikov. To je tako logično, da prizadane jajčnike, se pravi zadane sam žensko populacijo. Ve se, da je ta sindrom močno povezan z nivoji kispeptina, kispeptin sem tudi prej omenil, in sicer povišani nivoji kispeptina so povezani z tem stanjem policističnih jajčnikov in pač ugotovljeno je bilo, da delno postenje lahko znižuje nivoje kispeptina, kar lahko blagodejno vpliva dejansko na PCOS sindrom in to so tudi v študiji pokazali. Je pa res, da naprimer pri tistih, ko pa nimajo tako povišanih nivojev kispeptina, lahko pa preveč zniža. Tako da tam pa ne bo vplival blagodejno, ampak bo lahko še poslabša stvar. Tako da je spet potrebno je vedeti, pa se je potrebno posvetovati z enim strokovnjakom, kar jaz nisem za sindrom policističnih jajčnikov, če je pametno ukorporirati delno postenje zraven, oziroma na kak način. Ok, zdaj smo v bistvu obdelali vse neke kakor to kvalitetne raziskave, pa da so bile bolj na ženski populaciji, ko sem jih jaz najdel. Bilo je sicer malo teže, ko nasploh za delno postenje oziroma za moške, zaradi tega, ker je raziskal manj, ampak se mi zdi, da tete, ko sem umeno, kažejo neke zaključke, da lahko ustvarimo neko mnenje. To je v bistvu to.
Zdaj nisem mogel obdelati vsega, obdelal sem najbolj ta pomembne stvari, pa že itak sem se okoli tega čist suko. Teda, če še kjero kaj zanima, naj posti komentar ali pa naj mi piše v zasebno sporočilo, če je pač nerodno vprašati, pa če se vam zdi, da bo še kjeri pač koristil tudi video, ko pa mogoče se ukvarja z delnim postenjem, lahko posreduješ video oziroma deliš nasploh na kakem Facebooku ali pa karkoli, bi tudi mojemu kanalu ful koristilo. Hvala za ogled, bodite zdravi, pa veseli, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Ajde!